Prostovoljno gasilsko društvo Klopce je bilo ustanovljeno 2. februarja 1980 na vrhu 1 in bilo vključeno v takratno občinsko gasilsko zvezo Ljubljana-Moste-Polje. Prvi predsednik društva je bil Viktor Belcijan. Ob ustanovitvi društvo ni imelo svojih prostorov niti potrebne opreme. V nadaljevanju se je razvijalo, pridobilo ustrezno gasilsko opremo in ustrezne prostore. Ob ustanovitvi občine Dol pri Ljubljani se je vključilo v gasilsko zvezo Dol-Dolsko. Požarno pa pokriva naselja Križevska vas, Zagorica, Vrh in Klopce. Najnovejša pridobitev društva je novo gasilsko vozilo GVV1. Društvo sodeluje pri vseh aktivnostih, ki jih organizira gasilska zveza Dol-Dolsko. Ob 40-letnici delovanja gre prostovoljnemu gasilskemu društvu Klopce velika zahvala za uspešno delovanje in se mu podeli plaketa občine. Predsednik prostovoljnega gasilskega društva Klopce, Max Jemec, ki društvo vodi od leta 2000, je o njem povedal. Društvo šteje 34 članov, od tega je 14 operativnih gasilcev. Na tekmovanjih sodelujemo z moško in pa žensko ekipo. Primanjkuje pa nam mladine, posebno v zadnjem času, zaradi korone in so se mladi kar malo porazgubili. V času delovanja smo sodelovali na več intervencijah. V naših krajih ni industrijskih objektov, torej to vrstne požarne ogroženosti ni. Imamo pa stanovanjske hiše, gospodarska poslopja in pa naravne in druge nesreče. Najštevilčnejši, kar se požarov tiče, so v bistvu požari v naravi, torej travniško-gozdni požari, povprečno eden na 3 leta, zadnji je bil letos pomladi. Požari na stanovanjskih objektih, jih pa do pred 3 let ni bilo, v zadnjih 3 letih pa sta bila 2. Za uspešno in varno izvedene intervencije so pomembna tudi usposabljanja gasilcev. V sklopu teh usposabljanj smo imeli pred kratkim tudi gasilsko vajo s predpostavko, da gori hlev v Križevski vasi, požar se je že razširil. Naša naloga je, da rešimo živino iz hleva, rešimo delovne kmetijske stroje in požar pogasimo. Dame in gospodje, gasilke in gasilci prostovoljnega gasilskega društva Klopce.